Ja, dobrodošli v Sladki akademiji. Januar je tu, moje novoletne zaobljube so kar hardcore. Recimo, ena izmed njih je bil, ne da dobim six-pack, ne 8-pack, ampak 12-pack. In tole, kar bomo danes spekli, je edini 12-pack, ki ga lahko dobite v 2 urah. Tole so kvašeni čokoladni žepki in še malo cukrčka, pa dajmo probati. Poglejte tele naše 12-packe oziroma žepke. Zelo podobno buhlje me tole in jaz si ne morem pomagati in še tople seveda odprem. Imamo temne čokoladne kapljice, kvašeno, mehko testo in seveda ne bi šlo brez, da bi dal noter še čokoladno lešnikov namaz. Dajmo jih speš. V skledo mešalnika stresemo moko, dodamo še sol in pa sladkor. Zdaj pa v mlačno mleko nadrobimo pol kocke svežega kvasa. Če delate pa s suhim kvasom, date pa 1 vrečko suhega kvasa na količino moke, na pol kile. Tole premešamo, pustimo par minut statk, pa noter vlijemo. Statk. Tole dobro premešamo, tako da se kvas popolnoma raztopi, nato pa vlijemo v skledo mešalnika. Dodamo še 2 jajci sobne temperature. Testo lahko gnetete tudi na roke, jaz pa rad uporabljam tale svoj mikserček, ki ga imam zelo rad. Začnemo gnesti s kljukastim nastavkom in ko se testo poveže, bomo postopoma noter dodajali še zmehčano maslo, da se čim lepše poveže v testo, da bo čim bolj mehko. Testo gnetemo toliko časa, da se lepo poveže, nato pa postopoma dodajamo maslo, segreto na sobno temperaturo. Vsakič, ko dodamo košček masla, gnetemo toliko časa, da se to v celoti poveže v testo. Testo mora biti takole gladko, ne sme se vam prejemati na roke in začne počasi odstopati od sten posode mešalnika. Zdaj pa noter vmešamo čokoladne kapljice. Lahko uporabimo temno čokolado ali pa mlečno. Jaz sem se odločil za temno, ker mi je bolj všeč okus. Izbira je pa povsem vaša. S tem, da če boste dali mlečno, mogoče lahko zmanjšate malo sladkorja v testu, ampak ne preveč. Približno 200 gramov, ne me za besedo držati. Čisto na koncu dodamo še čokoladne kapljice, uporabil sem temno čokolado in jih zelo nežno vmešamo. Poskusimo čim manj gnesti, tako da se čokolada čim manj stopi. Zdaj pa tole prestavimo v namaščeno skledo, pokrijemo in pustimo vzhajati približno 1 uro pri sobni temperaturi oziroma toliko časa, da se masa podvoji. Takole iz tegale fino, mehkega, dišečega testa. Poglejte, tele čokoladne kapljice se mi toliko všeč, kaj ena stračitela sladoled deluje. Skratka, 90 gramske približno koščke delamo, 12 jih bomo dobili, potem jih pa sploščimo. Podobno kot buhlje jih bomo naredili. Sploščimo, na sredino bomo dali malce čokoladnega lešnikovega namaza. In se skupaj zavili v kroglice, pustili še enkrat shajati in šefski kis. Vsak del testa takole razploščimo v krogec, na sredini si jaz pustim malce debelejšo plast, tako da bo nadev čim bolj na sredini. Zdaj pa dodamo žličko čokoladno lešnikovega nadeva in vse skupaj dobro stisnemo. Pazimo, da čokoladni nadev ostane res na sredini, da se bo testo lepo sprejelo skupaj. Zdaj pa tole oblikujemo v kroglice in prestavimo v namaščen pekač 20x30 cm, sem jaz uporabil, in pokrijemo ter pustimo vzhajati. Takole čudovite izgledajo, jaz sem jih zložil 12 v pekač 20x30, malce podolgovate so. Tole bomo zdaj pustili vzhajati kar na pol urce, tako da se skoraj podvijo. Hočemo, da bodo čim bolj puhaste tele naše kroglice, buhteljčki, potem pa v pečico. Tudi tole drugo vzhajanje pustimo kakšne dobre pol ure, tako da se fino napihnejo naši žepki. Zdaj jih pa še premažemo s smetano in prestavimo v pečico. Še tople žepke pa premažemo z maslom, tako da bodo bolj mehki. Zdaj pa, če želite, lahko počakate, da se ohladijo ali si jih pa privoščite kar takoj. Želim vam veselo peko in dober tek.
Hvala.